Lepo pozdravljeni, moje ime je Mojani Sinanović, danes pa sedim z Miklavžem Komeljem, ki pripravlja za izdajo oziroma je že nekako pripravil svojo novo pesnitev, verjamem, da lahko tako rečemo, z naslovom Ni mogoče čakati za manj. Ta pesnitev je ob enem delu širšega projekta v sodelovanju z Lejo Jurišič in Petro Weber. Prva je performerka, druga kostumografinja, ki pripravljata performans z istoimenskim naslovom v okviru rezidence, ki jo je pripravila gledališče Glej. Gre za nekako avtonomno sodelovanje treh avtorskih glasov, ki vsak na svoj način prispevajo k realizaciji zadeve. Miklavž je seveda tu napisal tekst. Vsem skupaj mogoče lahko o samem nekem oblikovnem, formalnem, pardon, ozadju tega sodelovanja in samega teksta mogoče lahko kar Miklavž kaj pove. Ja, lepo pozdravljeni. Gre za projekt, ki ima skupni naslov Ni mogoče čakati za manj. Sodelovanje se je pa zgodilo, pravzaprav, ko je bila Leja Jurišič povabljena v rezidenco Gleja in je potem še v koprodukciji z zavodom Pekinga, pa mi je ponudila to sodelovanje. Ona je delala pred tem že dva taka projekta, enega z igralcem Markom Mandičem, drugega s skladateljem Milkom Lazarjem. Tukaj je pa mene povabila in sva se odločila za en tak poseben način sodelovanja. Pravzaprav nekako je bilo rečeno, ni kompromisov in seveda kompromisov ni, če vsak naredi svojo avtonomno delo v svojem mediju, za katerega ni nujno, da se navzven vidno pravzaprav povezuje, čeprav seveda korespondence so se vzpostavljale v tem procesu sodelovanja, povezovanja, na kakšen način bodo vidne je potem ta druga stvar, ampak skratka jaz sem, ona je prispevala predstavo, pri kateri sodeluje tudi Petra Weber, scenografijo in kostumi. Jaz sem pa znotraj tega naredil dve knjigi, ki izideta pri Pekinpahu. In sicer prva je knjiga slik, 223 slik, tudi z naslovom Ni mogoče čakati za manj, ki so nekakšno potovanje duše, nekakšen notranji dnevnik, izbor iz enega veliko večjega cikla, ki ga na neki način seveda tudi razumem kot nekakšno vizualno poezijo, pravzaprav nekaj med slikarstvom in poezijo ali pa poezija v slikarstvu ali pa neka meditacija v enem. Druga je pa ta tekst, ta pesnitev, ki je že po formalnem načinu je precej, kako bi rekel, nekonvencionalna, ker je nekaj vmes med pesnitvijo in potencialno tudi odrskim tekstom. Tudi ta podnaslov Statični misteri se referira na neko tradicijo gledališča, nekoliko starejšega, evropskega, čeprav se zgodba dogaja na Javi, na Meterlinkovo statično gledališče, ki je bilo potem inspiracija tudi mnogim kasnejšim, zelo drugačnim tudi tekstom od Fernanda Pessoe, njegove statične drame Mornar, pa seveda do mnogih razmislekov tako o besedi kot o gledališču novih. Meterlink recimo je bil velika referenca za mladega Artoja, čeprav to ni tako znano in tako naprej. Skratka, ta podnaslov se na neki način navezuje, nek omaž, nek poklon tudi tej tradiciji. Ker se tiče samega, bi rekel, vpliva tega sodelovanja na samo pisanje, tekst je pravzaprav zasnovan
bil neodvisno od samega sodelovanja, mi je pa gotovo ta zavest o tem sodelovanju pravzaprav zelo olajšala pisanje, ali pa potem v nekih točkah je neka interakcija, tudi nekih pogovorov, ker sem imel zelo intenzivne pogovore z Lejo Jurišič, so se nekje kot neki dialogi upisali na marsikaterih mestih, tudi v ta tekst. Predvsem je bila pa to ena velika taka opora, ker je ravno zaradi te svoje, bi rekel, hibridne forme, čeprav na nek način zelo čist tekst, ne? Ampak vendarle zvrstno je hibriden, je to tekst, kakršnik se navadno, si predstavljam, založbe pri nas otepajo. Skratka, vsak bi se prestrašil, če bi mu nekaj podobnega prinesel, že iz preprostega razloga, kam to sploh postaviti. Tako da mi je bila ena zelo velika sveda opora, zavest, da pravzaprav je omogočeno, da to tudi izide. In prvotno sva se dogovorila pravzaprav samo za sodelovanje, da izide ta knjiga slik, potem sem pa jaz to pisal in če slučajno napišem v tem času, a bi bila kakva možnost še to nekam, ne, je bila to neka neverjetna kooperativnost, neverjetna pripravljenost zlasti strani pač Pek in Paha akceptirati to zadevo. Ja, za tiste, oziroma večino verjetno, ki niso seznanjeni za samo vsebino, ta črpa iz islamskega izročila, natančneje iz nekega sufijskega, indonezijskega, recimo sufijsko-indonezijske tradicije, in je zelo nekako spojena z religioznostjo, z konkretno islamsko religioznostjo, kar je mogoče na prvi pogled še posebej nenavadno. V zvezi s tem bi te Miklavž vprašal, ker vem, da vzporedno se pripravlja še roman, ki je pa tudi zelo nekako potopljen v katoliški imaginari in se ukvarja z odnosom lika, ki je verjetno nekako povezan z likom tebe v otroštvu, z enim ljubljanskim škofom. In ja, nekateri bi mogoče, bralci, ki te spremljajo skozi daljši čas, bi mogoče rekli, da se je tu zgodil pravzaprav zadnje čase, da se dogaja nekakšen religiozni obrat. Jaz bi sicer to malo drugače gledal. Ne? Se mi zdi, da kjerkoli si se dotaknil neke teme, ki te je zelo nagovorila, od partizanske umetnosti, aktivizma, recimo za pravice živali, oziroma filozofije odnosa do živali, do, ne vem, katolištva, islama, se mi zdi, da si v teh temah lociral nekaj mogoče univerzalnega, presežnega in da je to ob enem neke vrste odgovor na nek zelo subtilen in nedirekten odgovor na to, kako se pač družbena in politična razmerja v določenem času v tej deželi recimo odvijajo in vzpostavljajo. Skratka, na nek način se postavljaš v opozicijo, ki pa ni politikanska pozicija, temveč je pozicija, ki pravzaprav, ki je izjemno dialoška, na en presenetljiv način, dialoška na nekem nivoju iskanja skupnih točk v sferi sublimnega. Ne vem, kako ti gledaš na to, bi se mogoče strinjal z mojim opažanjem, ali bi mu mogoče kaj dodal, nasprotoval? Ja, v bistvu bi se z osnovo bi se zelo strinjal. Jaz tudi mislim, da so pač določeni segmenti v mojem opusu, ki mogoče so videti za nekoga, ki gleda predvsem površinsko in prek nekih identifikacijskih opor, so si lahko popolna nasprotja. Dejansko pa pravzaprav skozi navides nasprotne ali pa skozi poskus razumevanja navidezno zelo nasprotujočih si, vsekakor pa razlikujočih si simbolnih sistemov, pravzaprav o precej istih stvarih, ista tematika me pravzaprav zanima. Ravno se mi je vedno zdelo bistveno ločiti pravzaprav
to površinsko, recimo zgolj neko identifikacijsko oporo, ki pač ti daje nek občutek neke varne pripadnosti znotraj nekega simbolnega sistema s tistimi notranjimi napetostmi, ki pravzaprav ženejo vse te sisteme, simbole, kjer se pravzaprav ravno tudi nasprotja pogosto srečujejo. Ne? Je pa sigurno religiozna problematika je zelo globoko v mojem opusu, ni nekaj novega. Če pogledamo, ne vem, prva moja knjiga ima zelo močno recimo to inspiracijo. In tudi sem se veliko pravzaprav skozi leta ukvarjal s vsemi temi stvarmi, tudi z islamsko tradicijo sem precej študiral pred časom že, zlasti preko sufizma in preko poezije perzijske zlasti. Zdaj ta zgodba, ta legenda, ki je tukaj postavljena kot nek okvir dogajanja. Glavna oseba je pravzaprav znana, pomembna zgodovinska osebnost javanske zgodovine, to je Sunan Kalidžaga, ki je zelo konkretna osebnost, zgodovinska, eden od 9 teh svetnikov, ki so utemeljili islam v Indoneziji in ki je obenem njegov način poučevanja je bil tak, da se je pravzaprav navezal na te starejše tradicije, zlasti preko umetnosti. Skratka, da je ta gamelan gledališče vključil v to novo religijo, skratka, da je iskal neke skupne točke, neke povezave. To je na vse zadnje nekdo, po katerem se imenuje tudi državna univerza in tako naprej. Jaz priznam, da ko sem to pisal, nisem, celo zavestno nisem šel se zdaj poglabljati v neko to specifično tradicijo jave, tudi ne v sam ta historični lik Sunana Kalidžage kot izhodišče tega misterija je neka legenda o njem, ki je vsekakor legenda, ki jo najdemo, kot jo najdemo v več variantah obstaja. Osnova, okvir te je taka, kot jo najdemo v znani antologiji sufijskih tekstov te Eve Vitraj Mejerovič, in ki pravzaprav govori o njegovem srečanju s Sunanom Bonangom, ki je tukaj predstavljen kot njegov učitelj, pravzaprav je bil bolj sodobnik, bolj sodelavec. Tukaj je pa pravzaprav zgodba o tem, kako je ta Sunan Kalidžaga, najprej nek tak kriminalec, ropa, razbojnik, ki pravzaprav sreča tega svojega učitelja na način, da ga hoče oropati, in ta pokaže mu svojo čudežno moč, se mu obrani s to čudežno močjo, pač pokaže mu eno drevo, reče, poglej to drevo, in Sunan vidi to drevo je spremenjeno, bananovec je pravzaprav v originalnem tekstu, je spremenjeno v zlato, zvej mu visi o dragulji, in hkrati reče, mi živimo samo en trenutek, skratka, hočemo pokazati, da so neke stvari pomembnejše kot to, za čemer on hlepi, in Sunan Kalidžaga, ki ima takrat še drugo ime, je ves fasciniran in hoče tudi on pridobiti te nadnaravne magične moči, s katerimi, skratka, zdaj ga ne zanima več, da bi oropal tega učitelja, ampak da bi se od njega učil. In ta reče, ja, ampak to bo težko, ne, ampak ti me čakaj, ne, čakaj me ob reki in izgine. In ta človek ga potem res čaka ob reki, čaka ga desetletja, 40 let po tej legendi in na koncu res pride ta njegov učitelj, ampak seveda vse, česar se je on hotel od njega naučiti, on že ve. Sunan Kalidžaga med tem vseeno že ve, čeprav je pa seveda pomembno to, da res pride ta človek, ne? Ker šele preko tega, ko on pride, pravzaprav on ve, da res že vse to ve. Skratka, to je ena legenda, ki je ni edina v tej sufijski tradiciji, ki pravzaprav izhaja iz tega, da pravzaprav človek lahko najde z neko
z nekim pravim, resnično, bi rekel, odprtim stališčem, lahko direktno pride v stik, dobi neko znanje, neko, ki ga ne potrebuje šele, ne vem, iz knjig, ampak iz nekega uvida v resničnost eksistence, ki je tukaj v tem zelo skoncentrirano na problem časa. In tukaj je, tukaj pa je seveda in ta, ena, tudi ta specifična odnos do časa, ki je povezan seveda tudi z razmerjem med svobodno voljo in usodo, ne? Ki pa dolguje veliko tej sufijski tradiciji, ki seveda tudi po svoje dolguje veliko platonizmu, neoplatonizmu in tako naprej. Skratka, poskuša se v to razmerje med tem trajanjem in trenutkom videti, kako pravzaprav ves ta čas, v vsem trajanju, kot en sam trenutek videti in pravzaprav iz nekega, iz neke temeljne odločitve, ki je pred tem, ki je v neustvarjenem, ki je preden je ustvarjen svet. Ne? To je ena, recimo, pomembna točka te sufijske razumevanja, pravzaprav, kje je resnična odločitev. Prav v tem, kjer se zdi, da ni odločitve, prav v tem, kjer se zdijo stvari determinirane, ampak sama ta determinacija je nekaj, za kar so se bitja pravzaprav pred samim začetkom odločila. In zdaj, če mi to postavimo, bitja so se odločila pred začetkom, to lahko zgleda grozno, zgleda, mi smo determinirani, ničesar ne moramo narediti, ampak seveda poanta, recimo nekega sufija, je ravno v tem, da on pravzaprav vstopi v to stanje pred začetkom in da je to pravzaprav ta trenutek. Tako, seveda, To je ena plast tega teksta. Ta tekst govori nikakor ni, kot sem že povdaril, nikakor ni, ne vem, orientalističen tekst, čeprav seveda ima določene te reference koranske, Ibn Arabija in tako naprej, pa določene interpretacije tudi določenih teh koranskih zgodb, ampak hkrati je to tekst o neki temeljni pravzaprav poziciji, po svoje tudi polemičen do današnjega časa, do recimo nekega prepričanja, po katerem je pravzaprav, ki prevladuje tudi v seveda sijajnih tekstih današnjega časa, ne samo današnjega, pač sodobnosti, ampak recimo enega obdobja celega, vsaj po drugi svetovni vojni, če ne pravi, da je pravzaprav pravo čakanje tisto, ki ni z neko metafiziko določeno, ki ga ne diktira to, da bi nekdo res moral priti, če pomislimo na Beketa, recimo, na čakanje Godoja. Ne? Ta tekst je na nek način v korespondenciji z Beketom ali pa celo anti-Beket na nek način, ali pa govori o nekih takih temeljnih vrednotah zahodne civilizacije, recimo, ki postavlja dvom kot tist, ki je konstitutiven za spoznanje, nasproti vednosti, zaupanju, neposrednemu vidu. Tukaj seveda ta tekst stoji na nasprotnem stališču. Vidi, ampak ne zato, da bi iskal neko varnost, ampak pravzaprav v tem metodičnem postopku dvoma vidi neko zavarovanje. Vidi pravzaprav pravi skok v prazno v tistem, če mor sveta Terezija Avilska recimo reče enesto jo me pojedo do dar. Skratka, ta nemožnost dvoma kot bolj izpostavljeno stališče od neke pozicije, na kateri se utemeljuje recimo neka ta novoveška zahodna civilizacija. In tukaj je seveda, so tudi zavestno v tekst so vtkane razne take subtilne reference, tako da je pravzaprav na nek način je zelo preprosto napisan tekst, tak zelo direkten, čist v nasprotju z romanom, ki ima polno takih očitnih intertekstualnih referenc. Tukaj ni pravzaprav tega, ali pa je zelo malo, je tak zelo, zelo čist tekst, se pa seveda dotika mnogih problemov, mnogih ključnih stvari, po mojem. Ja, strukturno se meni tudi zdi en tak tekst, ki me precej spominja na eno tako vezenino, recimo tako subtilno vezenino z nitmi iz različnih barv in ja, kako je zelo na nek način na prvi pogled neopazno so vtkane te reference od koranskih do nekih vsakdanjih pogovorov, recimo, in tako naprej.
sam si omenil, drugače problem časa, ki je pač nekako temeljen za to, za to del, za ta tekst. Meni je bilo zanimivo, ja, kako si pravzaprav vstopil za eno tako zelo močno in dobro usmerjeno intuicijo v nekaj, čemu bi lahko rekli islamska kozmologija, ki je pravzaprav zelo povezana z vprašanjem časa, ne? Gre znotraj te kozmologije, vsaj po mojem branju in umevanju, gre za nekaj, kar ni niti linearni, niti ciklični čas, ampak se gre res za neko starno, stalno napeto intenziteto med, med statičnostjo in, oziroma trajanjem in minevanjem. Ne? In ravno v tej interakciji med trajanjem in minevanjem se vsaj znotraj pač tega to svetnega življenja vzpostavlja neki momenti večnosti. Ne? In bi mogoče prej si omenil neko zahodno, zahodno ozadje tega izraza sintagme statični misterij, a je mogoče ta islamska časovnost, ne, je mogoče drugi del sestavljanke tega, te zanimive sintagme, ki jo si jo predvidevam sam nekako. Misterij. Ja, ja. Statični misterij. No, sigurno je ta celo pomembnejša od pač te oznake, te reference, ki se jo prej omenil, ne, tukaj je pač bolj pač neka navezava na določen tip, kako povezati to z določeno tradicijo gledališča, recimo v zahodni tradiciji, čeprav hkrati je tukaj tudi recimo od tega javanskega momenta je neka referenca na ta njihovo gledališče s temi plesi, ta zaključni zbor plesav, ki pride, je pravzaprav neko maš temu, lahko si ga predstavljamo v neki taki, v nekem tovrstnem načinu obstajanja, ampak ja, pravzaprav zelo, zelo natančno na ta način pravzaprav govori moj govorec v tem tekstu, ker večina tega teksta je monolog, tega Sunana Kalidžage, mislim, da nekje celo prav izrecno reče, prav tematizira to, kako ni to, ne cikličnost, ne linearnost, ampak ta napetost, ne, ki pravzaprav ravno s to statičnostjo on doseže izjemno dinamiko, izjemen premik pravzaprav, ne, ni zdaj to neka statičnost kot nasprotje gibanja, ampak pravzaprav kot njen pogoj. In obratno, ne, recimo to v vsej tej negibnosti se neka strašna dinamika prepoznava, recimo to ima, ne vem, Džalaladdin Rumi ima, ima to pravzaprav ravno glede tega razmerja med statiko in dinamiko ima upoglede, ki so pravzaprav zelo identični z fiziko 20. stoletja šele, ne, skratka on govori, kako to, kar zgleda, recimo nek kamen, neka stvar, to, kar se ti zdi forma, da je to pač iz tega tako hitrega gibanja atomov, ki pač naredi obliko, tako kot čez neko ognjeno žerjavico, ti hitro premikaš in dobiš črto, ne? Da je pravzaprav vsa ta materialnost, ki se zdi negibna, statična, narejena na ta način, ne? Kar dejansko, recimo, je tudi nek opis, ki zelo ustreza današnjim fizikom, čeprav pa seveda ta tekst je izrazito celo zelo zavestno, ne skriva, da je zavestno tekst, ki je metafizičen in ki se postavlja v zelo afirmativen odnos do tega izročila. Ja, zdaj si me spomnil, ta ideja statičnosti, ki je samo navidezna, je tudi prisotna v ideji ene glavnih šol arabske filozofije srednjeveške, sicer ene racionalistične šole, ki je pravzaprav, ja, tudi fizikalno poskušala razlagati svet. Omenil si pa tudi Rumija, ne, kot enega največjih svetovnih mističnih glasov. In ja, mislim, da so med tvojim tako recimo po neki dolžini verza kot
načinu repeticije motivov, toku diskurza nekoliko spominja na njegove velike masnavje. Kako ti vidiš to usporednico? Ja, mislim, no, to mi je zelo včast, če je ta... zelo mi je blizu ta pesniška tradicija, tudi po tem temeljnem, recimo, načinu povezovanja momentih repeticije, ki je seveda, ki ni zgolj repeticija, ampak je neko stopnjevanje, nek način, kako pronikne neka vsebina v človeka, način, kako se pravzaprav neka tudi neskončnost vzpostavi v tekstu, ne? Ker to zelo zavestno, ravno v Masnavija, ki je to zelo, zelo zavestno, tam se pravzaprav vsakem večjem, ko se pač vzpostavi en tak bolj filozofski diskurs, potem se konča pravzaprav tako, da se reče, to se ne konča. Ta zgodba nima konca, ta diskurs nima konca, to govorjenje nima konca, pa imamo zdaj naprej k drugi zgodbi. Skratka, ne končaš, ampak pustiš v tej brezkončnosti in tukaj je seveda poskus ene vzpostavitve takega načina, ki pa seveda ni nastajal zdaj, da bi kot hotenje stilizacije, recimo, v tej tradiciji, ampak je pravzaprav, mi je to zelo naraven način mišljenja, čisto tudi meni osebno, zato mi je to blizu, ko si pa Masnavi omenil, sem ga pa, seveda, sem ga kdaj tako malo preberal, sem ga pa pravzaprav, ko sem dokončal tole, sem ga šel pa sistematično brati v italijanskem prevodu, no in sem bil pravzaprav potem lepo, sem bil presenečen, ker sem videl, da pač Rumi, ki je pač res najgloblje v teh vsebinah, pravzaprav na dost nekatere iste zgodbe postavlja v središče, kot jih ta moj Sunan Kalidžaga, recimo mesto, ki je o tej zgodbi o Mojzesu in Hidru nameni, tako je na začetku, kaj hoče znov povedati, to me je potem pravzaprav, mi je dalo seveda eno potreditev, tako kot je v duhu tega Sunana Kalidžage, ker on pač ravno stoji pravzaprav za tem, da ti se lahko poglobiš, prideš do neke vsebine, do nekega razumevanja, ne skozi naučenost, ampak da dejansko vstopiš v neki realen prostor, ki pač tak je in so tam te stvari tako postavljene in jih pač seveda neko poznavanje je bilo potrebno tudi za pisanje tega, da se lahko, ampak vendarle pa seveda ni moje, ne vem, poznavanje te islamske tradicije toliko globoko kot recimo, ne vem, katoliške tradicije, jo gotovo bolje poznam, ne, ampak se je vzpostavila, mislim, da res neka korespondenca tukaj. To mislim, da je. Tako da to mi je bila lepa potrditev pravzaprav tega teksta. Ko govoriš o korespondenciji, mogoče eno sicer temo, o kateri bi se dalo veliko razpravljati, ampak probajva se že to. John Caputo, en znan ameriški postmoderni teolog, je v spregi z Derridajem osnoval to idejo postsekularne dobe, ne? Idejo dobe, ki pride po teh nekih velikih modernističnih delitev na vero in nevero, na institucijo in neinstitucijo, na sekularno družbo in na kler. Ne? Za postsekularno religioznost naj bi bila značilna ravno neka ta krhkost, šibkost, v smislu, da ne postavlja nekih res tistih temeljnih, disciplinarnih, klerikalnih zahtev in tako naprej. Mi da v našem prostoru se še vedno pogovarjamo, kot da je religija nekako, recimo, ko govorijo nasprotniki o cerkvi, se še vedno predstavljamo, da je to cerkev, ki združuje neke verske fanatike, neke ljudi, ki res
izključno sovražijo druge in drugačne, ki so zelo zadrti in tako naprej. Ampak moj vtis je, da se oblikuje neko novo stanje, ki se ga ti v svojem nedavnem dnevu dobro zaznavaš, ker pravzaprav prihaja do nekega mehkega, blažjega, ne bom rekel reformističnega, ampak bolj v smislu, da prihaja do neke obnove duhovnosti znotraj posameznih verstev na zahodu, da je sicer ta tok sicer nekako še podtalen, ampak po svoje tudi izrazito bogat in je v nekem dialogu z razsvetljenstvo in postmoderno mislijo. In da so v nekem smislu pravzaprav opozicija, ne, recimo, posekularnega muslimana in posekularnega katolika, izjemno, da ste si te dve poziciji izjemno blizu, mogoče bolj, kot ste si bile prej v zgodovini in da pač lahko sotvorjeta nov diskurs. Pa ne bom rekel zdaj v nekem dialoškem smislu, je ta izraz malo izgublja pomen, ampak v nekem zelo organskem smislu, no? Kako ti vidiš to situacijo? Ja, pravzaprav se tudi strinjam, zdaj, kako se dejansko potem razvijajo neke stvari v nekem prostoru, ne? Prognozirati je spet vedno po svoje tvegano, po svojem problematično. Gotovo pa je odprta ta možnost ali pa je to nekaj, kar bi bilo relevantno. Ne? Zdaj, tle v slovenskem prostoru so neke take specifične, pravzaprav res malo tudi anomalni odnosi, recimo sploh do, že do fenomena religioznosti kot take, ne, so, ki so seveda delno povezane z pač tem obdobjem po drugi svetovni vojni, ampak ne samo z njim, ne, to so starejše, to je že v 19. stoletju se začne, da se je pravzaprav že ta, ne vem, tradicija liberalizma slovenskega se je na enem takem malo smešnem proti religioznem, kako bi rekel, stališču oblikovala s tem, da je seveda potrebovala eno zelo, zelo simplificirano predstavo o tej religioznosti, kar je pa potem seveda tudi zelo, zelo predpostavljalo splošno, neko zelo simplificirano predstavo o človeku, ne, ki jo danes vidimo in ki nekako je težko vzdržna postaja. Ne? Tako da o tem nekem premiku ne dvomim, oziroma ravno pri proces pisanja, saj pač pri sebi je zvedno eno, so pač tudi različni nivoji teh tekstov, eno so, ne vem, neka razprava, eno je neko stališče, dnevno politično, ampak tak tekst, kot je poezija, pa dejansko nikoli ne nastaja kot, bi rekel, projekcija nekih mojih vnaprejšnjih tez, prepričanj, ampak pravzaprav se odpira, je neki te, kot neka antena, neke senzibilnosti, pravzaprav kaj se dogaja, pravzaprav teksti vedno detektirajo nekaj, kar se dogaja in potem naknadno pravzaprav, oziroma že v procesu pisanja, seveda to tudi reflektirajo. Tako da, če bi gledal zdaj čisto po svojem lastni izkušnji, tudi znotraj pisanja, najbrž govori ravno uprit te teze in mogoče ravno tudi ta povezava, pravzaprav, da sta tako kot sočasno nastajala dva teksta, ki se na en globok način posveča ta problematiki religioznosti z stališča točno teh dveh religij, ki si jih omenil. Ta roman Skrime sneg, ki bo najbrž izšel naslednje leto, ki je tudi po svoje nek omaž, tudi različni, tudi ne vem, baročni recimo tradiciji v samem načinu pisanja, skratka poskuša na neki način tudi rešiti ene stvari, ki so se tudi v tradiciji same religije izgubile, recimo katolicizem. Mislim, da je precej izgubil v 20. stoletju, saj pač, da se je
tudi precej izprazno, ampak seveda ima pa vse potencijale vedno, da jih ponovno najde. Ne? Skratka, da je nekaj, kar se zdi izgubljeno, ravno mogoče napoved spet nečesa, kar lahko vznikne, kar se lahko pokaže. Ne? In, tako da tukaj so ta povezovanja, recimo, ki jih je ravno ta tradicija sufizma, jih je recimo znala zelo brez problemov integrirati na en širši način, kot jih je znala recimo zahodna tradicija. Čisto v način povezovanja sobivanja nekih religij ali pa prehajanja nekih vsebin iz druge v drugo. Čeprav se je ves čas dogajalo pravzaprav to sooplajanje, samo vprašanje je, koliko je bilo priznano ali pa na kakšen način je bilo reflektirano. Ne? Včasih so se pač določeni vplivi prenašali preko spopada, preko izrazito negativnega stališča, ampak so pravzaprav prek tega se tudi absorbirali vplivi, ne? Tako od srednjega veka naprej. Balkanci bi rekli, ko se tuče, taj se voli. Pač včasih je cena za to potem huda, ne, to. Ja, ta zgodovinska dialektika je nekaj, kar nas presega naše individualne izkušnje. Ja. Je pa treba, ne, ko imamo, to tudi Borges rekel, ne, moramo paziti, kakšne imamo nasprotnike, ker jim postanemo podobni, ne, tako da. Ja, tudi Nietzscheva teza bila, da je pomembno imeti kako veličastnega ali pa dobrega nasprotnika. Ja. Zdaj, če se malo vrnem še k formi te pesnitve, lahko rečem pesnitvam iz zelosvezna oznaka. Ja, zdi se mi, da se v zadnjih letih nekako dogaja revival, tako rekel, epske forme znotraj poezije. To, ne vem, sem videl, znotraj anglosaškega prostora so neki romani v verzih, kot mi reče, jaz vem, če to najbolj posrečen izraz, so postajajo nekako vedno bolj vidni, eden je bil tudi, mislim, da za Pulitzerja ali za Bookerja nominiran, zavol sem, o enemu vojaku, ki se po drugi svetovni vojni vrne v New York in gre skozi to obnovo New York 40, 50 in tako naprej. Pri nas je napisal in bil tudi nagrajen Borisa Novak za ta Vrata, ne povrata. Se tudi, zdaj ti prihajaš s to posnetijo, se tudi tebi zdi, da se ta epska forma mogoče vrača in če veš, mogoče kakšni bi bili razlogi za to, če sploh obstajajo neki taki opremljivi mogoče. Ja, to je zdaj spet, mislim, to so zelo različna dela, ne, tudi... Seveda, ne. Tudi ne bi zdaj tukaj... Ampak ta daljša, ja. Ja, mogoče ta dolžina, daljša stvar, nekaj niti ne bi rekel, da je tukaj pravzaprav epski tekst, ne? Pravzaprav celo izrazito ni, ne? Ni, težko ga je opredeliti, predvsem. Težko ga je opredeliti, ne? Tukaj zato se... Tudi dramski je na nek način. Ne, ja, se zato, ne? Mislim, na nek način se celo bolj s tem povezuje kot z epiko, čeprav seveda spet ni, recimo, drama, to sigurno, ne? Statični ep. Ja, neki misteri, ne? Pravzaprav ni, mislim, tukaj je zelo različno stališče mogoče do tega. Tukaj ni poskusa pripovedovanja zgodbe, ampak pravzaprav še celo ta, kar je zgodbe, je pravzaprav postavljena pod vprašaj. Ko pride Sunan Bonang, mu on pove drugo verzijo, pove Sunanu Kalidžagi drugo verzijo zgodbe o njegovem lastnem čakanju in ko mu on reče, pa zakaj se ne pripoveduješ drugo zgodbo, reče, zakaj zaupaš svojemu spominu. Skratka, tukaj ne gre za nekaj, kar bi spomin za obsego, ampak gre za neko časovnost, ki se pravzaprav spominu ravno izmakne. Ne? Gre mogoče tukaj za eno željo, mogoče ta obsežnost je, se spet ni tako obsežna, ampak je neko razmerje do neskončnosti, mogoče bolj kot do epskega, ki je pa povezan z zgodbo, čeprav pa ta revival se dogaja, tudi jaz sem opazil te, mislim, poznam te ta, v bistvu epske stvari, ki so, ja, mogoče zlasti v anglosaksonskem svetu in tudi drugje je pač pač tudi te forme se vedno malo
ko nekaj je pozabljeno, se potem nekaj spet obnovi, skratka vedno pač, ko se nekaj izčrpa, pridejo spet, recimo postanejo spet zanimivi neki načini pisanja, ki so se zdeli anahronistični ali pa nemogoči. Zdaj, kar se tiče epskosti, je ena stvar zanimiva, sam pojem pač ta epike, epa. Ep je nekaj, kar se zdi nekompatibilno z modernostjo kot tako. Ne? Recimo, o tem piše Marx recimo zelo lepo v Grundrisse o črtih, ne? Kako pač postane, ne vem, ep, Ahil nemogoč z, ne vem, modernim vojskovanjem, z kapitalističnim načinom produkcijskih odnosov. Ne? In seveda, bolj se to stopnjuje, bolj cela umetnost pravzaprav postaja nemogoča. Ne? In skratka, ta afirmacija recimo nekega epskega je hkrati lahko tudi neka politična gesta, nekega želje po nekem preseženju, recimo neke slike sveta, ki jo ne vem, kapitalistična družba kot edino mogočo usiljuje, recimo. Ne? To je skratka, nekega drugega temelja pravzaprav razumevanja sveta. In ta tekst je v tem pogledu sigurno je, se sprašuje pravzaprav prav o tem, katere sile v resnici gradijo svet. Ne? In tukaj je seveda tudi stvar neke odločitve. Ne? A zdaj priznamo zdaj to logiko sveta ali neko logiko, ki pravzaprav ni logika od tega sveta. Ne? In seveda od te odločitve je potem odvisna konsistenca, ker pač najprej se odločimo in potem seveda je ena in drug opis je konsistenten, ne? Samo pač se dogaja na različnih nivojih ali pa izhaja iz različne odločitve. Skratka, tudi realnost sveta izhaja iz različne odločitve. Ne? In tukaj je seveda jezik, beseda nenadoma dobi veliko moč. Ne? Pesnik Andrej Sanchez Robajna, ki je tudi napisal enega od spremnih tekstov k temu statičnemu misteriju, recimo, je poudaril to magijo besede, recimo, v svojem tekstu. To sem naredil, sem še špansko varianto. Usput, ne, sem naredil še. Sem ga dvojezično, sem ga pisal, zdaj tista ni dodelala, tako da je potem lahko. Ja, super si to zdaj nakazal, nekaj za zaključno vprašanje. Zdaj vidimo, smo v nekem nenavadnem času, kjer nekako vsaj na videz vse je obstalo, kjer se vse nekako zgoščuje v neko tako nepretočno kašo, kjer smo precej nekako zaprti v svoje domače prostore in tako naprej. In obenem pa se mi zdi, da nekako proti temu ne toku, če tako rečem, zelo veliko delaš, si zelo produktiven, je tu neusvezna beseda, si zelo ploden, tam je ljubša in tako naprej, bi rekel, mogoče, da ta tvoja aktivnost v pisanju in sicer je povezana z naravo obdobja, v katerem se nahajamo, nekako odgovarjanja, gre proti njemu, se mu upira na nek svoj način. Da se tudi prej sem, ni zdaj, da bi rekel, da je to zdaj neka ta specifični čas razlog. Da si se vseeno malo, vedno si bil seveda, si veliko pisal in tako naprej. Se določeni teksti, pač delno je tudi pač naključen, da se pač določeni teksti zgustili, mogoče objave določenih stvari. Da je prišlo tudi do objav kakšnih stvari, ki so dolgo čakale, pa so se mogoče zgostile. Določene stvari so preprosto dolgo nastale. Recimo ta roman sem ga 30 let poskušal pisati, ne? In je potem pač v neki točki ga napiše. Skratka, stvari, ki paralelno nastajajo, potem se mogoče pač povežejo, pa je to na zunaj bolj vidno. Ne? Na zunaj mogoče bolj vidno, bolj zgoščeno. Še ta tekst je nastal v bistvu pa zelo hitro je kar datiran, je. In sicer je 14. januar do 4. marec 2020, potem pa redakcija 18.3. do 12. maj 2020, tako da je delno ta redakcija je že v času te korone, ne. Potem sem
si rekel, a to je zdaj pa posledica tega, ne. Mislim, tako, ne, lahko, ja, če mora paziti, kaj piše, ne, to je dejansko, ne, pogosto. So včasih srhljivi načini, ne, ko kdo kaj piše, kako je kaj napovedal, o tem bi se dala cela stvar, tak je res srhljivi, ne vem, ne. Jaz imam tudi zdaj v zbirki, ki bi ravno tako danes išla, najpozneje imam eno tako pesem, ki je prihod poletja, ki pravzaprav na ene nenavaden način konvergira s to situacijo, ki je potem prišla. Bila bo napisana 2018 že, kako bo nekaj vse obstalo in kako bo neko vse prisotno in neopazno umiranje in tako naprej. Nekaj sem dobil to. Ta moment, ampak nismo tle zaradi mene, samo potrjujem tvojo opasko. Bi mogoče lahko zdaj čist za konc še prebral nekaj iz tega teksta? Mogoče začetek. Said. Rekel mi je, o Said, mi živimo samo en trenutek, poglej to drevo. Bilo je spremenjeno v zlato, zvej so viseli dragulji. Rekel mi je, o Said, mi živimo samo en trenutek in zdaj, vsa ta leta, ko čakam, ne morem reči, da je to drug čas. In tudi, če je to drug čas, to je isti trenutek. Tudi, če so okrog mene zrasle hiše, ki jih prej ni bilo. Vse je bilo pred začetkom sveta. Drugače ne bi moglo biti novo. Čas je posledica konca časa. Drugače jaz ne bi mogel čakati, čakam ga, ves čas ga čakam, ker je prišel. Bil je okrašen z dragulji, zlato palico v roki. Rekel mi je, o Said, mi živimo. Tako negibno ga čakam, tako negiben sem, da grem lahko kamorkoli. Ljudje, ki so se tukaj naselili, ki so videli, kako čakam, so mislili, da sem nor. Potem so se me navadili. Zdaj me njihovi vnuki gledajo kakor drevo. Gledali so me kot eksces in zdaj sem jim oporna točka trdnosti. Toda to je isti trenutek, rekel mi je, o Said, mi živimo samo en trenutek, poglej to drevo. Jaz čakam, ker me je to drevo čakalo, samotni bo prispel prvi. Jaz čakam ob tej reki, ker me je ta reka čakala. Ljudje so se name navadili, ampak ta reka me še zmeraj čaka. Nimam niti trenutka počitka, nimam niti trenutka za obžalovanje, rekel mi je, o Said. Mi živimo samo en trenutek. Hvala, Miklavš. Hvala tudi za tale pogovor. Ki mu bomo dodali še neko izvajanje slikarke, ki se trenutno nahaja v Beli krajini, Joni Zakonšek. Ki bo podala en v pogledu ta projekt, ki ga je Mikravš skupaj sodelavci pripravljal, še posebej z ozirom na slike, ki mu bodo priključene, se zelo tudi mene zanima to mnenje, tako da hvala, ker ste nama z Miklavšem prisluhnili, zdaj pa še gospe Zakonšek. Lep pozdrav. Slikarska dela na papirju Miklavža so živa vstopanja v krajino brezčasja, polna magične vizualne poezije, evokacije, puščava, skalovje, slikana v akvarelni tehniki, izredno tenkočutna, drhti, diha fluidno, prosojno. To so mnoge živali, rastline, angeli, rdeči plamen, simboli in znamenja, ki spremljajo golo deklico na poti notranje samosti. Na gostem neprodornem dnevu, slikanem v črnem tušu, so večkrat izpisani verzi. Ter je slikarsko in sebinsko bogata dela združujejo nasprotja v stopnjevanju notranje zbranosti, duhovne napetosti, kjer zasijajo v nedolžnosti, skrivnosti. V spomin mi prikličejo Džota, le da se je svetu takrat zelo spremenil, a Miklavževa poezija in njegova likovna dela v svoji nujnosti zmorejo biti, nositi v svet v tem trenutku. Resnične in svobodne žarijo v tem, kar je vselej prisotno in sveto. Pred nami je res, res božanska in posebna knjiga. Hvala, Miklavž.